Gremo se pogovarjati o prednostih ali pa namenu te religije, a ne, se prav sploh ta ideal Jezusa, ne, to se mi zdi briljantna zgodba. Ne, se prav imamo nek ideal, proti kateremu mi kot ljudje strmimo, če želimo priti v nebesa, nikoli ne bomo tega ideala se dotaknili, ker ideal je pol spojitev z Bogom, ja. Jezus in Bog sta ista stvar, ne, In če pa jaz strmim k temu, ne, pa lahko nebesa že naredim tukaj, na zemlji, ne, za sebe, a ne, če živim v duhu Jezusa. Tako jaz to vidim. Ne. In zdaj to je neka mogoče alternativen pogled na nauk, ampak jaz mislim, da je to ključa, ne. Ne, da celo stvar zavržemo, ne, v filozofiji obstaja ta izraz, da ko dojenčka ukopaš, a ne, da vržeš stran ka vodo, vržeš stran, vržeš dojenčka stran. Ne? Sedaj, to, tega se moramo izogniti, ampak moramo pa vedeti, da obstaja umazana voda in to vodo je treba spucati. Ja.